Iskreno dobrodošli. Na prireditvi Zlatani 2012 v Ljubljanskem lutkovnem gledališču so izmed 21 finalistov razglasili najboljše zaposlovalce minulega leta. Priznanja so podelili v kategorijah mala, srednja, velika in velika podjetja. Med slednjimi je najvišje priznanje pripadalo novomeški Krki. Z izborom Zlata nit medijska hiša Dnevnik javnosti predstavlja podjetja, ki se zavedajo pomena posameznika za svoj razvoj in so se za zadovoljstvo zaposlenih na delovnem mestu pripravljena najbolj potruditi. Zlato nit je tako po letu 2007 vnovič prejel tudi novomeški farmacevt. In mislim, da v vseh teh letih ustvarjamo neko zaupanje med sodelavci in zaupanje med sodelavci in potem kombinirano z znanjem in pa delom vedno prinese rezultate. Vrednote, ki jih imamo, ki so predvsem partnerstvo in zaupanje med nami sodelavci, med nami in poslovnimi partnerji in dobri medsebojni odnosi so tisti, ki omogočajo, da je podjetje uspešno. Med finalisti v kategoriji velikih podjetij je bila tudi novomeška Adria Mobil. Lani prvič nastopili na projektu Zlata nit, letos drugič, lani zmagovalci, letos med finalisti. Zelo smo veseli, ponosni, predvsem to, da tako kot za dobro upravljeno delo sledi beseda hvala. V šestem izboru Zlata nit je sodelovalo 53 malih, 32 srednjih in 15 velikih podjetij. V sklepni del izbora so se podjetja uvrstila na podlagi uspešnosti in rezultatov raziskave, v sklopu katere so zaposleni odgovarjali na anketni vprašalnik. Letošnji izbor 16 novih podjetij, kar je zelo pogumno, kot sem rekla, za današnje čase, ki so izziv. 22 redno sodelujočih podjetij, gazele, ki tudi redno sodelujejo, in pa skoraj 8000 pisnih anket, ki smo jih dobili odgovore od zaposlenih. V kategoriji malih podjetij je najboljši zaposlovalec leta 2012 podjetje Lotrič Meroslovje, med srednje velikimi pa Riko Inženiring. Inovativnost je beseda, ki jo v zadnjem obdobju slišimo precejkrat, in spodbujanje inovativnih praks in prepoznavanje inovativnih potencialov v Sloveniji je osrednji namen konference o inovativnih lokalnih skupnostih 2013, ki je potekala na Krki pri Ivančni Gorici in v okviru katere so podelili priznanja inovativnim projektom v lokalnih skupnostih za obdobje 2012-2013. Nagradili so 6 dobrih projektov od 21 prijavljenih. Čeprav gre za projekt Centra za razvoj Litija, se niso omejevali na območje Združenja Srce Slovenije, kjer se povezujejo občine iz osrednje Slovenije, ampak sprejeli in nagradili prakse iz vse države. Med prejemniki je bil tudi dolenjski Šentrupert z deželo Kozovcev. Dejansko dežela Kozovcev dobiva, eno ogromno prepoznavnost, tako da moram reči, da nad vsemi mojimi pričakovanji do konca januarja smo zabeležili že preko 5000 obiskovalcev, čeprav dežela niti še ni odprta. Občine, predvsem pa koncept inovativne lokalne skupnosti odpira povsem nove poligone, predvsem na področju mreženja in skupnih nastopov in iskanju nekih novih rešitev kot odgovor na ključno vprašanje, ki se danes na nivoju nekih skupnosti sploh pojavljajo. Različne inovativne pristope imajo tudi gostitelji tretje tovrstne konference, Ivančani. Dobro se je prijela znamka Prijetno domače, velike načrte pa imajo tudi na področju starostnikom prijazne občine. Mislim, da smo edina občina, ki ima ustanovljen svet župana za starosti prijazno občino. Združili smo vse, ki na tem področju aktivno delajo. Verjamemo v to, da z organiziranjem takih dogodkov spodbujamo občane, župane, institucije, podjetnike, da je vredno se povezovati, razmišljati o skupni prihodnosti. Tema tokratnega srečanja je bilo znanje in medgeneracijsko povezovanje. Prireditelji namreč smatrajo, da je to bistvo napredka. V Mokronohu se obeta energetska sanacija zdravstvene postaje, na Trebelnem pa podružnične šole. Občinski svetniki občine Mokronoh Trebelno so potrebne dokumente identifikacije investicijskega projekta že potrdili. Z naložbama naj bi pri vsaki stavbi na letni ravni prihranili po skoraj 4000. Naložba v Mokronogu je ocenjena na 105, na Trebelnem pa na 151 tisočakov. Projekte sicer vključujeta menjavo stavbnega pohištva ter izolacijo stropov, strehe in podov. Ja, te dve sanacije sta potrebne, da bomo v daljšem obdobju prihranili pri energiji,
ker je kurjava se iz leta v leto draži. Občina je projekta prijavila na javni razpis Ministrstva za infrastrukturo in prostor za sofinanciranje energetske sanacije stavb v lokalnih skupnostih, pri čemer upa skupaj na dobrih 166 tisoč evrov. Vendar to žal v proračunu 2014 ne bo možno, ker imamo preveč ostalih večjih projektov, to pa predvidevamo za leto 2015 in tako smo tudi prijavili na razpis ministrstva, ker so sredstva razpisana tudi za leto 2015. Na razpis ministrstva se s projektom Energetska sanacija tamkajšnje zdravstvene postaje prijavljajo tudi v občini Mirna. Energetska sanacija vključuje predvsem fasado, okna, vse tisto, kar je seveda nujno potrebno, da se bo privarčevalo na potrošnji oziroma zmanjšala potrošnja kurilnega olja v zdravstveni postaji in seveda s tem tudi pocenilo ogrevanje. Naložba naj bi sicer potekala v letu 2015, še dodaja. Ni razloga, da bi pismo Francoskega inštituta o potresni nevarnosti lokacije za drugi blok omajalo zaupanje ljudi v krško nuklearko, je na izredni seji občinskega sveta dejal Stane Rožman. Da je bilo to vprašanje zlorabljeno za odstavitev direktorja Gen energije, so javno povedali trije člani nadzornega sveta, Marko Čepin, Goran Udovč in Jože Reven, ter podali odstopne izjave. Posebej kritičen do dela prvega nadzornika Martina Brataniča je bil kljub isti strankarski pripadnosti Jože Reven. Dejal je, da zaradi načina, kako je vse potekalo, pismo iz Francije pa da za nima nobene tehnične vrednosti. Tudi na upravi za jedrsko varnost čakajo na več informacij, saj je tole vmesno poročilo. Ocenjujemo, da v tem trenutku ni dramatičnih novosti, ki bi kakorkoli vplivali na varnost jedrske elektrarne Krško, te, ki že obratuje. Z nadgradnjo varnostnih sistemov je po oceni mednarodne agencije ta elektrarna med najvarnejšimi na svetu, za kar gre zasluga tudi Novšaku, njegovemu znanju in odnosu do jedrske varnosti, je poudaril Rožman. Če to poznamo in iz tega izhajamo, potem lahko rečemo, da smo vsi skupaj na nek način prizadeti, ne na osebni ravni, ampak prizadeti zaradi dejstva, da se je zgodil poskus resnično grobega, brutalnega teptanja delovnih vrednot, splošnih vrednot, stroke in znanja, skratka vsega tistega, kar danes najbolj potrebujemo. Na Ušaku se zdi pomembno, da se je resorni minister na tej seji seznanil. Z interesom lokalnega prebivalstva po visoki stopni jedrske varnosti, po visoki stopni odnosa strokovnih ljudi do jedrske varnosti in tudi pristojnih inštitucij na tem področju. In seveda tudi vrsto drugih pripomb in seveda komentarjev, ki so vezani na način upravljanja tako pomembne družbe kot je Gen energija in seveda tudi nuklearne elektrarne Krško. Tisto bistveno, kar smo želeli izvedeti, smo izvedeli, to pa pomeni, da smo dobili neke vrste zagotovilo, da je jedrska varnost pravzaprav ni na noben način ogrožena. Bratanič in nekdani minister Andrej Vizjak sta z obtožbami, da Gen ustvarja premalo dobička in premalo vlaga, na izredni seji občinskega sveta ostala osamljena. Lokalna akcijska skupina Posavje je za obdobje 2007 do 2013 dobila v upravljanje 1,6 milijona evrov sredstev Lider za razvoj podeželja, kar je uvršča med najbolj uspešne med 33 akcijskimi skupinami v Sloveniji. Za obdobje od letos do 2015 pa je v regiji potrjenih 9 projektov, vrednih slabih 700 tisoč evrov. V skupino je včlanjenih 29 predstavnikov iz javnega, ekonomskega in nevladnega sektorja, ki odločajo o finančni podpori projektom. Članstvo v LAS-u Posavje ni pogoj za pridobitev sredstev iz naslova programa Lider. Je pa možnost, da vplivaš na pripravo razvojnih programov, lokalne razvojne strategije in da vanjo umestiš tiste stvari, za katere ti ocenjuješ, da so pomembne za razvoj tega okolja. To so edina evropska sredstva, ki jih dobi v upravljanje lokalni nivo za programe javno-zasebnih partnerstev. Se pravi, da je na članih te lokalne akcijske skupine odgovornost za izbor projektov. Postavili so si interne pravilnike, merila, kaj morajo projekti prinesti v okolje, da so lahko izbrani. Gre za takšne projekte, ki jih ni mogoče prijaviti na noben drugi javni razpis. Obnavljajo se obšolski vrtovi za namenom lastne proizvodnje hrane, vzpostavlja se, rekonstruira se čokoladnica na gradu Reichenburg, potem se spodbuja lokalna pridelava in trženje na posavskih tržnicah.
Nosilec projekta mora zagotoviti tudi lastno sofinanciranje, ki ni nujno v denarju. Lahko je v delu, projekt pa mora živeti najmanj 5 let, pravi vodja tehnične pisarne. V teh dneh mineva 10 let, odkar je Bela krajina postala samostojna gasilska regija s 54 prostovoljnimi gasilskimi društvi, ki se povezujejo v 3 občinske gasilske zveze. Jubilej so obeležili slovesnosti v prostorih podzemeljske osnovne šole, ki ima še posebej pozitiven odnos do gasilstva. Tako je, kajti pred 11 leti se je tukaj zgodil požar, ki nam je vzel šolo v enem popoldnevu. Žal takrat gasilcem ni uspelo pogasiti požara, bil je premočan in prehiter. Seveda pa smo veseli, da smo uspeli zgraditi novo šolo. In tej novi mavrični šoli so člani Belokranjskega gasilskega regijskega sveta zadovoljstvom ugotavljali, da je bila pred 10 leti sprejeta odločitev za samostojno gasilsko regijo pravilna. Upam si trdi, da je največji uspeh to, da smo vse 3 gasilske zveze v bistvu nekje združili in da delamo pod enotnim sloganom ljudem pomagati. Mi se združujemo zaradi interesa. Interes pomeni pa to. Pri nabavi opreme se dogovarjamo, kdo bo kaj nabavo, potem se dogovarjamo o izobraževanju. Skupaj usposabljajo enote za pomoč pri intervencijah širšega pomena in organizirajo tekmovanja. Zadovoljstvom pa ocenjujejo, da so veliko bolje opremljeni kot pred 10 leti, saj imajo sodobno gasilsko opremo in gasilce z veliko znanja. Ljudje pričakujejo profesionalno pomoč, prav tako kot ga izvajajo neke poklicne enote. Upam si zatrditi, da v zadnjem času to tudi belokranjskim gasilcem uspeva. Na slovesnosti ob jubileju so se s posebnimi priznanji zahvalili članom regijskega sveta, ki so se svojim delom še posebej izkazali v minulem 10-letnem obdobju. Šolarji različnih starosti v tekmovalnem duhu spoznavajo vključevanje Evrope v šoli. Bili smo v Metliki, kjer so pripravili zaključni mednarodni natečaj, evropski denar pa bodo kmalu porabili tudi v vrtcu Karinov Grm, kjer ga s pridom uporabljajo za učenje predšolskih romskih otrok slovenskega jezika. V Metliki so pripravili zaključno regijsko prireditev 14. mednarodnega natečaja Evropa v šoli, na katerem je sodelovalo 147 učencev in dijakov iz vseh belokranjskih osnovnih in srednjih šol. Skupaj z mentorji so ustvarjali na temo, ki izhaja iz Evropskega leta državljanstva. Kot evropski državljan pravice in priložnosti imam. Kako dobro jih poznam? Mislim, da je prav, da otroci začnejo spoznavati tudi to, kakšne so priložnosti v tej Evropi. Veliko o tem govorimo, vendar vidimo, da so ljudje morda še vedno premalo seznanjeni s tem. In jaz mislim, da na ta način vendarle bolj odnesejo, ker gre za bolj emocionalno zgodbo, bolj odnesejo tisto, kar bi bil osnovni namen, kot pa da bi se sam učil. Letošnja tema natečaja je bila sicer nekoliko bolj zahtevna, predvsem za učence nižjih razredov osnovnih šol, a so s pomočjo mentorjev uspešno premagali izziv in ustvarili veliko del, predvsem na likovnem področju. Je en tak lep izziv za otroke, da razmislijo o teh, predvsem smo bolj razmišljali o pravici do izobraževanja, tudi o drugih pravicah. Mislim, da smo se kar nekaj novega naučili in vsaka težka tema je pravi izziv za otroke. Vsak med njimi se ga je lotil na svoj način. Narisal sem 2-3 fantke, ki se pogovarjajo po računalniku za fantom iz drugih držav iz Evrope. Jaz sem pa, ko sta bili 2 punčki na obročih. Jaz sem naslikala punčko, ko hodi po Londonu pa si igra. Med 154 deli na likovnem, fotografskem, literarnem in videopodročju, ki so prispela na regijski nivo natečaja, so člani strokovnih komisij izbrali 48 najboljših del za državno tekmovanje, ki bo maja v Krškem. V romskem naselju Karinov Grm deluje pripravljalni vrtec, kjer se malčki od 2 do 4 let učijo slovenščine in navad bivanja v skupini. Trenutno jih je 16. S tem znanjem jim je olajšan
prehod v vrtec in šolo. Avgusta bo za projekt, ki ga je podprla tudi Evropska unija, zmanjkalo denarja, opozarjajo v osnovni šoli Leskovec. Stroške objekta za pripravljalni vrtec je pokrila občina, za program pa je šola dobila 320 tisoč evrov evropskih in državnih sredstev. Financiranje tudi v prihodnje ne bi smelo predstavljati težave, pravijo v Uradu za narodnosti. Konkretno za ta primer, kjer smo danes in ga vsi poveličujemo, je tukaj Ministrstvo za šolstvo, kjer je bil tudi ta projekt konkretno prijavljen in se zdaj izteka. Tako da jaz računam, da bi na Ministrstvo za šolstvo začutili to potrebo, pripravili nov projekt in dobili tudi evropska sredstva. Ukrepati je treba takoj, saj občina v proračunu denarja za pripravljalni vrtec nima, a ne želi, da bi septembra prišlo do zaprtja. In naše zagotovilo je, da bomo vse naredili zdaj, ali bo država tista, ki jo prisluhne, ali bomo pa mogli spet lokalna skupnost tista, ki bo ta program naprej podpirala, bomo pa videli. Idejni oče vrtca, ravnatelj osnovne šole Leskovec, Tone Bizjak verjame, da projekt ne bo ugasnil, ker daje pričakovane rezultate. Javili se bomo s projektom za Karinov grm, smo pa v dogovoru z še osmimi drugimi šolami iz Dolenjske in Bele krajine, kjer smo se ravnatelji dogovorili, da bomo skupnimi močmi poizkušali, da se tudi na njihovih področjih, torej na Dolenjskem in v Beli krajini, tak način uveljavi. Saj so seznanjeni z napredkom pri vstopu romskih otrok v šolo, ki jih je prinesel pripravljalni vrtec, je povedal ravnatelj Bizjak. V novomeškem romskem naselju Breze je potekal odlov potepuških psov, ki jih naj bi bilo na tem območju več 100. Pse, ki so jih ujeli, so odpeljali v zavetišče na Zajči vrh, kjer jih bodo oskrbeli. Gre za neoskrbljene pse, to pomeni necepljene, podhranjene in bolne. Ocenjujemo, da v Brezju in Žabjaku naj bi bilo cirka 500 potepuških psov. Danes se je že pokazalo, da akcija je stekla. Tudi sami prebivalci so osebno predajali pse, katerih ne želijo. Pse, ki smo danes polovili, bo pregledal veterinar. Nastanili bomo v karantene, se pravi v karantenske bokse, kjer bo izoliran od drugih psov. 10 dni bojo v karanteni, pol bojo pa naprej za oddajo. Vendar so v romskem naselju Brezje tudi psi, ki so lepo in pravilno oskrbovani. Ja, skrbimo tako, da jih damo redno cepet, pa skrbimo pač vse, da niso spuščeni, jih imamo privezene in pač skrbimo za vsako, kar vsak lastnik mora po zakonu skrbeti. V zavetišču Turk se eutanazije ne poslužujejo, če je pes zdrav in perspektiven za oddajo. Romi lahko tako prevzamejo primerno oskrbljenega psa nazaj. To imamo en pavšal, se tam reče, ki ga določi svet zavetišča in v našem primeru je to 60 evrov. To se pravi, da plača približno toliko, če bi ga sam šel cepiti pa čipirati. Ne? Če za enega vola, mora tudi za drugega volati. Kdor ima svojega psa, bi mogel tudi po zakonu za ga skrbeti, ker to je določeno. Ne moram zdaj pse imeti spoščeni kar tako. To je kaj ti nevarno, to je ti tukaj šolska pot. Za otroke nevarno, pa s tem za starejši ljudi, ki se sprehajajo. V prvem dnevu so ujeli 20 psov, jutri pa nadaljujejo v naselju Žabjak. Metliški grad je še korak bliže k dokončni obnovitvi. Namenu so namreč slovesno predali prenovljene podstrešne prostore. Naložba je del čezmejnega projekta Prebujena kulturna dediščina, v katerem so poleg Metlike in Črnomlja še 4 hrvaški partnerji. V Metliki so tako le dobili prostor za številne eksponate, ki so doslej samevali v depojih. Ob današnjem odprtju še prazni prostori bodo kmalu zaživeli in obiskovalcem pokazali številne doslej nerazstavljene vsebine. Večina prostora bo namenjenega likovni zbirki, tega si zelo želimo, namreč zbirka je že več kot desetletje v muzejskih depojih. Poudarek bo na predstavitvi belokrajinskih rojakov umetnikov. Poseben poudarek bodo dali rojaku, pomembnemu kiparju Alojzu Ganglu. Hranimo namreč največjo zbirko njegovih del, 40, ki so restaurirana in samo čakajo na primerno prezentacijo. V Grajski izbi bo ambientalna postavitev delovne sobe zadnjega metliškega graščaka Josipa Savinška, večnamenski prostor pa bo služil različnim dogodkom. Že danes pa je na 7 panojih na ogled razstava Metlika in njen grad skozi čas. V prvih 3 panojih nek kratek pregled zgodovine Metlike do začetka 17. stoletja,
v drugem delu pa zgodovina gospodstva in razvoj grajske stavbe. Hkrati s podstrešjem so s 325 tisoč evri, kolikor jih je v tem projektu dobila Metlika, obnovili še streho. To je zelo dober vir financiranja, saj je v Sloveniji 95% teh sredstev zagotovljenih 85 strani Evropske unije in pa 10 strani Ministrstva za gospodarstvo in razvoj. Obnova gradu s tem še ni zaključena, zato so se skupaj s partnerji že prijavili na nov razpis. Gre pa za nadaljevanje tega projekta zdaj z povsem novim vhodom v grad in pa dvigalom. In potem bomo lahko rekli, da je Metliški grad ena zaključena celota. Tako da jim, kot je dejala Brancelj Bednarškova, v prihodnjih letih gotovo ne bo dolgčas. Letošnja zima je na cestah pustila globoke in drage sledi. Zaradi soli, snega in vode je namreč poškodovanih več tisoč kilometrov državnih cest. Podobno je v mestih, kjer je na cestah veliko udarnih jam, ki lahko močno poškodujejo vozilo. Glavna težava slabo vzdrževanih vozišč je v tem, da prepuščajo vodo, kar posledično povzroči udarne jame. Ja, zelo me motijo, ker avto kar ruka, ne, in to je katastrofa, ne vem, no, to treba popraviti. To treba, ja. Ste imeli že kdaj kakšno poškodbo vozila zaradi udarne jame? Ne, poškodbo ne, ampak vedno se moraš pol izogibati, ne, in pol avto premikaš levo, desno in... Velik je tega, to je navarno. Za avto. Udariš, poškoduješ, podvozi. Odgovorno je pa cestno podjetje. V zimskem času oziroma takrat, kadar je mokro, je praktično to zelo, zelo težko delo, ki nima uspeha. Namreč v mokre jame oziroma udarne jame ne moramo zakrpati tako, da bi lahko ostale več kot kakšen dan. Ne obstaja namreč masa, ki bi zapolnila mokro jamo, poudarja Hraster. Kljub temu dnevno pregledujejo teren in krpajo poškodbe na cestiščih. Zima je bila rekordna, lahko rečemo, na našem moču. Ta zima je tudi svoje pripomogla k večjim jamam, pa tudi obnavljanje cest v preteklosti na našem območju oziroma na območju Slovenije je bilo premajhno. Temu primerne so tudi poškodbe. Občina sicer letno namenja približno 2,5 milijona za vzdrževanje občinskih cest. Od tega smo v letošnji sezoni, se pravi sezona 2012-2013, porabili okoli 1,7 milijona evrov ali 66% vsega denarja predvidenega za vzdrževanje občinskih cest. V primerjavi z lansko zimo je to skoraj za 70% več, kar pomeni, da bo okrnjen drugi del programa vzdrževanja cest. Za tekoče vzdrževanje cest občina potrebuje okoli 200 tisoč evrov mesečno za letno vzdrževanje. Se pravi, če nam je ostalo po zimski službi samo 800 tisoč evrov, pomeni, da smo v primanjkljaju najmanj za 800 tisoč evrov. Ta denar bodo morali zagotoviti z rebalansom proračuna, sicer bodo ogroženi tako vzdrževanje kot prevoznost in varnost na občinskih cestah, poudarja Kobe. V Brežicah so razglasili športnike leta 2012. To sta metalca kladiva Primož Kozmus in Barbara Špiler, med ekipami pa je slavil strelski klub Brežice. Priznanja za dosežke je prejelo 84 športnikov in športnic iz 13 klubov. Športnika leta so izbirali osmič. Primož Kozmus že ne šteje več, kolikokrat je dobil to lovoriko, a kot je dejal, mu to še vedno veliko pomeni. Jaz sem vesel v bistvu vsake tega priznanja, ker to me drži nekako. Klub, mi rekel, že zdaj, ker letom še vedno na vrhu, tako da sem vesel. Vsako leto se veselim tega dogodka, že to, da se zberemo te brežiški atleti. Ja, pomeni mi kar veliko. Spet ena potrditev za dobro, uspešno leto. Trener strelskega kluba Ernest Sečen se boji, da bo letos težko ponoviti lanski uspeh. Mi smo v letu 2012 osvojili naslov ekipnih državnih prvakov pri članih z hitrostrelno pištolo, ki velja za najbolj zahtevno in najtežjo strelsko panogo. In pa skupni pokal Slovenije v pištoli, kjer se štejejo točke v ligah od kadetov, mladincev in članov. Športniki imajo dobre pogoje glede športnih objektov, saj so v zadnjih 3 letih dobili kar 3 dvorane in občina jim daje veliko podporo, je povedal predsednik športne zveze Stanko Tomše. Res sledi z financiranjem vadbe, s denim financiranjem strokovnega kadra. Res pa je, da ugotavljamo, da smo trenutno v nekih kriznih časih,
v bistvu gospodarstvo vse manj namenja donacij, sponzorskih sredstev za klube in se tudi klubi, društva in posamezniki v tej situaciji malce težje znajdejo. Prireditev je povezoval stand-up komik Tin Vodopivec, glasbene vložke pa je prispeval ex-band Kapele. V domu starejših občanov Novo mesto so bogatejši za 40 lesenih terapevtskih pripomočkov. Dijaki tamkajšnje srednje gradbene lesarske šole so jih izdelali pod mentorstvom učitelja praktičnega pouka Slavka Mirtiča. Delo uslužbencev in življenje stanovalcev doma bo s temi pripomočki veliko lažje, pravi Petra Mihalič. Bodo našim stanovalcem omogočali različne terapevtske aktivnosti, predvsem bojo pa z njimi pridobili na svojih sposobnostih, tako na fizičnem kot na psihičnem področju. So pa dijaki srednje lesarske šole za stanovalce doma v preteklosti že izdelali nekaj lesenih izdelkov. V prvi fazi so izdelali ptičje hiške, škatlice. Te izdelke so potem stanovalci okrasili servetno tehniko. Po besedah tako srednje šole kot doma starejših občanov bodo sodelovanje nadaljevali tudi v prihodnje. Glede na zelo uspešno sodelovanje bomo to sodelovanje seveda še poglobili, saj bomo na ta način obogatili življenje naših stanovalcev in jim omogočali bolj samostojnejše življenje. Ob tej priložnosti so se spomnili tudi skorajšnjega materinskega dneva. Dijaki so tako za stanovalce pripravili krajši kulturni program. Večji del Bele krajine še vedno prekriva snežna odeja, a to ni zmotilo okrog 250 pohodnikov, ki so se podali na potepanje po dolini reke Lahinje. Krajani vasi, živeči ob zgornjem toku te belokranjske reke, so namreč pripravili prvi Jožefov pohod po 15 km dolgi krožni poti. Ta jih je vodila skozi 10 vasi na tem območju, prepredenem z različnimi zanimivostmi in predvsem naravnimi lepotami. Fino se imamo. Je naporno? Niti ne. Malo je blat, ampak to je od nas ne smeta nič. Lepo. Pohvalno, dobra organizacija, vse najboljše. No. Pohodnike smo zmotili pri postanku ob stoletni kapelici v idilični vasi Črešnjevec, kjer je pred 150 leti živelo 71 ljudi. Danes pa, po statističnih podatkih, tam stalno prebiva le 7 ljudi, vse ostalo so vikendi. Naredili so izredno lepo kapelco, še predvsem je zanimivo, ker je Frančiška Asiščanskega, zdaj našega novega papeža. In še veliko je zanimivosti, ki so pritegnile pozornost pohodnikov. Cerkvica v Pustem Gradcu, pa mlin v Pustem Gradcu, pa še mlin pri Zorencih in kar nekaj teh še ostali zanimivosti. Ustavili so se tudi pri izviru reke Lahinje, kjer je voda zelo čista in po zadnjih podatkih tudi pitna. V zadnjem času, predvsem ko so zgradili čistilno napravo v Dragatušu, je Lahina se zelo čistila. Ne? Vsekakor pa je svojimi okljuki in kraškimi pojavi zanimiva za vse ljubitelje narave. No, mi smo krožno pot tudi zmarkirali, to moram reči, da nam je planinsko društvo Črnomelj šlo naproti. Ne, tudi smo z njimi, z organizacijo to organizirali, saj tak pohod zahteva kar precej organizacije. In izdelati smo dali zemljevide. Zato se lahko na pohodno pot, ki se začne in konča v podlogu pri Dragatušu, poda vsak. Pohod pa bodo vnovič pripravili ob Jožefovem prihodnje leto. Bržda je bil teden, ki je za nami eden najbolj razburljivih. Ustoličili so novega papeža. Dobili smo novo vlado pa še predsednico za povrhu. A morda najžlahtnejša novica minulega tedna je, da gredo za rešetke prvi slovenski tajkuni in upamo, da ne zadnji. Pa lepo se imejte do prihodnjič.